Ne vidimo vedno, kaj vse ljudje nosijo s sabo. Še manj pa slišimo, kako to doživljajo. Ta projekt odpira prostor za iskrene zgodbe, izkušnje, ki jih zdravstveni sistem pogosto spregleda. Ker vsak glas šteje. To je zgodba o pogledu drugih in o tem, kako ostati zvest sebi. Se pravi, danes z nami gospod Tim Bučar. Jaz bi vas lepo prosila, če se lahko na kratko predstavite. Tako kot ste rekli, Tim Bučar, rojen 23.7.1992 v Ljubljani. Kaj še ne povem? Kaj vse poveste, kaj počnete, kaj v prostem času, kako recimo... Rad športam, rad treniram plavanje, družim se s prijatelji. Največja moja strast je peka palačink. To sem vas pa videla na Facebooku, ja? Na dogodkih, večinoma tudi za brezdomce enkrat na teden pečem, ker mi je pač ena taka gesta, da je tudi tisti, ki nima toliko kot sočlovek, pomemben, da dobi nekaj toplega. Zelo srčno od vas. Ja, rad potujem, rad se vozim z vlaki pa z avtobusi. Odlično. Ja, ni mi problem se navaditi na okolje. Spremembe so stalnica. Stalnica, ja. Odlično. Pol prilagodim se pač jaz okolju in oni meni. Prej iščem rešitve kot za drego ali pa to, kako se reče, ali pa težavo. Odlično, pa tlej pozitivni, optimistični. Ja, zmeri pozitiven. Odlično. Smejan skozi. Kako pa poteka vaš običajen dan? Običajen dan poteka tako, da se zjutraj vstanem, pojem zajtrk, mijem, pa pač si zadam cilje, kaj bom čez dan delal. Recimo v poletnih mesecih med tednom se s prilagojenim kolesom odvažam triciklom papir pa surovino, da lahko pol pa ga odložim na te podjetjih, ki odkupujejo pač te stvari in pol si s tem počujem terapije. Pol čez vikendi ali pa v popoldanskih dnevih na dogodkih pečem palačinke. Je zanimanja? Je. Odlično. Sem med 30 pa 50 dogodkov na letno. Ja. Pa tle vas je težko naprej dobiti. Ne, ni problema, se da vse zmeniti. Pol za različne institucije in mestno občino kosim travo. Prilagodil sem se tudi to kosilnico. Vse je usmerjeno v to, da pridem enkrat do tega samostojnosti, pa to delam zato, da bo enkrat država rekla, ker imamo težavo po 26. letu, da ne financira tedenskih terapij, ampak samo to, kar vi lahko, ne vem, kolen, hrbet dobite. Ja, jaz rabim vsak teden te terapije in pač se trudim, da bomo enkrat to rešili. Zato smo tudi leta 2015 ustanovili zavod, ker nad neko količino ne smem ampak finance ne smejo priti zato, ker pol davko plačaš nad nekim zneskom. In zato smo se pol odločili, da lahko s temi inštitucijami, kot so občina in različni zavodi, lahko pač legalno izstavljam račune in sem konkurenčen na trgu dela. Ker večinoma smo imeli te težave, da smo pač zmeraj bila težava plačilo, kako ti ima plačati in
sem potem hodil v podjetniško šolo, tudi vmes. Ja, me je poslal Zavod za zaposlovanje, pa je pa v Ljubljani ta javni zavod Senja Štupar je rekel, pa še imel program Fairful in smo potem s tem sem svojo voljo in svojim tem, kako bi rekel, svojo energijo, voljo in svojo željo prišel do zavoda, da je pol pač preko enega mentorja Tomaža Stritarja, ker sem mu vsakič vesel, da vsakič omenjam na intervjujih, on je bil pač tisti ključ, ko mi je povedal, kaj narediti, kako narediti, vse dokumente je tudi dal, da smo pol doma, je oče bil, je ustanovitelj pa direktor, jaz sem prostovoljec v zavodu, da lahko, računi in vse to. Ja, in pol imamo tudi pač transparentno, da gre vse za stvari, ki jih jaz potrebujem. Od, ne vem, fizioterapije do masaž, do pač prilagojenih vložkov in začelo se je pa tako, da sem jaz ta prvič stopil pač na Facebook, delal reklamo, pa še ta prvič sem pisal tem medijskim hišam, kot so Svet, Planet TV, časopisne hiše, da so me ljudje prepoznali in da pač sem dobil ta sredstva, ta prvo za kolo, ki je pač prilagojen. Lahko bi dobil preko države, ampak je spet bil problem dobiti 3 ponudbe, pa oni pol povejo na način, katera je najboljša, zato ker vmes sem bil tudi zaposlen in smo iz te izkušnje dobili da pač se ne bomo projekt prilagojen kolo preko pač teh inštitucij uveljavljali, ampak ga bomo sami. Ja. Takrat je bil med 2 in 3 tisoč evrov. Vsak let tudi svoj koledar natisnem, pa ga tudi narišem. Ja. Pač trudim se, ker vsako leto so stvari tudi dražje, ampak se trudimo, da pridemo do tega, da bomo enkrat si želim en tak prostor, ker danes tukaj sediva, da bi imel delavnice, da bi imel sam. Težava je spet v tem, da zakon ne dovoljuje, pač spet birokracija. Danes se bo večinoma o tem pogovarjala, ampak ne dovoljuje, da bi pač kot prostovoljc v zavodu nimamo točk in tega, da bi v javnem interesu dobili spet. V javnem interesu pa lahko dobiš, če je nekdo zaposlen in bolj na ta način pač ustreza raznim pogojem in ja. Vrtimo se v enem takem začaranem krogu. Če sem si jaz prav na spletu prebrala, ste se vi rodili z Appertovim sindromom, ja? Ja, to je redka genska bolezen, ki je razvidno iz roke so bile tako čisto zraščene, pa noge so še zmeraj zraščene, stopala. Pa na desni nogi imam tako čisto ravno, na levi je pa taka gumkica in zato so me pred leti operirali, zato ker sem imel težave, pač bolela me je noga in pol na ta način ker so mi desno nogo operirali, sem izgubil pač, me je začel hrbet boleti in nato sem rekel, da pač rabim prilagojene vložke in mi je en od terapevtov, Borut,
poročil pač to inštitucijo, da smo pač, da so mi po nogi naredili vložek, Da lažje. da lažem hodam in da lahko pač in v supergah in v vseh teh čevljih imamo vložke in pač ja, enkrat na let jih zamenjam, ker Ja. ko hodam in to je to. Okay. Se pravi, to že od rojstva v bistvu. Ja, od rojstva pa do enega leta sem bil operiran glavo, kar pomeni, da so mi pač tam ta šiv so mi narazen dal, zato ker se je prehiter zrastel. Ja, to je bilo pa najbolj pomembna stvar, ta cevka za likvorjevo tekočino imam čez celo telo, zato da ta likvor teka, ker drugače pač ne bi bilo dobro, da bi zaostajal v glavi. Pač več kot 10 operacij sem imel v Sloveniji pa v tujini, da so mi pač te stvari zrihtali. Večinoma je bilo v Parizu, ker tam so bili 33 let nazaj specialisti za ta sindrom. Kaj pa zdaj tukaj v Sloveniji? V Sloveniji so pa zdaj Aha. 10-15 let začeli. Pa zdaj v Avstriji nekaj delajo pa v Nemčiji. Ja. Kako pogost pa je ta sindrom? 1 na 200 tisoč. Okay. Potem v Sloveniji, Nas je približno 15 do 20. pa ste kaj povezani med Ja, sabo? vse poznam, Super. pa se tako enkrat na let probam jih skupaj, da se ste malo... vi tak, pobudnik. Ja. Super. Sam pač vemo, kako je zdaj ta življenje. Ja. Imamo vsi Mladini. svoje stvari, ja, pač informiram jih, pač številko in tako imam na spletu, tako da če me kdo rabi. Super. Pa sta tukaj pri mamini že med nosečnostjo ugotovila, pa ali po porodu? To jih ne vem, ampak mislim, da med nosečnostjo so. Ja. Okay. Dajte mi povedati, kar se tiče Pertovega sindroma. Se vi kdaj počutite izključene zaradi tega? Se pravi, noč niste šli v vlogo žrtve, ne? Ne, pač doma so mi zmeri, ker imam tudi starejšega brata, na isto, kako bi se izrazil, isti sistem. Niso delali razlik. Ja. In tudi pač v skupini sem tudi od vrtca naprej sem pač povedal, ne delati razlik, ampak bomo sami naštudirali, kako narediti to stvar. Ker največja poanta tega je, da imam narejeno računalniško srednjo šolo. Ja, in smo tam tudi prilagodili vse stvari pač na način, da recimo kako šraufe, za šraufat pač obstaja ta šraufan cigar na magnet. Ja, pa tako pač. Včasih pač takrat, ko sem bil 15-20 let, ni bilo še toliko te tehnologije naprej, zdaj pa že šla naprej. Je potem lažje. Ja, ampak me več ne veseli ta delo, ker prakso sem delal na pravosodju in informatiki, sem zdaj me pa bolj ta vidik, da pač kakor sem premoč, toliko zmorem in toliko lahko zaslužim. Pač videl sem dva pola, kar pomeni, da ni me več, kako bi se rekel, ni me več privlačiti od 7 do 3 in to je to. Bolj me zdaj veseli pač, ja, da lahko sem med tednom fraj, Ta svoboda. pa za vikend delam. Ali pa, ne vem, kako. Kaj pa mislite, da
ljudje o vas domnevajo, preden vas poznajo? Ja, da sem, ne vem, da sem strahopeten, da sem tako na distanci, me imajo pa vidijo, da sem čista prijeten. Nekaj sporočil takim ljudem? Da, ko me bojo videli, da lahko brez težav pristopijo. Ne dajo priložnost? Ja, Okay. se naučiti sočloveku pomagati. Kaj vam je pa recimo, ste imeli takšno težko obdobje? Ne, Nikoli? ne. Se pravi, kaj vam pa daje vsak dan to moč, da ste tako optimistični, zagnani, da... Ta cilj, da me, ker smo pač zavod odprli, da me ne ovira nekdo pri ciljih. Ker zmeri, ko sem delal za različne organizacije, zmeri je bil pač problem financ. Okay. Tukaj pa vem, če bom pekel palačinke na dogodku, se moram pa zmeniti z organizatorjem, za kakšno ceno. Če pa pač ni, je pa prostovoljni prispevki in pač različne organizacije, pol donatorji pomagajo s sestavino. In na ta način pač se počutim svobodnega. Prav, ker je volja, tam je tudi Tam je, pot ja, in moč. in moč, ja. Zato, ker pač starši mi skozi stojijo ob strani, jaz sem pa tisti člen v verigi, ki pač spodbujam ljudi, tudi pač različne, da je način priti do službe. Da se ne zapirati v pač sebe, ampak je rešitev nekje. Kar pomeni, da nočem užaliti koga, ampak da se marsikaj narediti, če je volja, ampak po korakih. Potrpežljivo torej. Ja. Super. Prav nekomu, ki se počuti izključenega, bi dal točno ta nasvet. Ja, da pač ne sedi, ampak da razmišlja, kaj bi lahko s svojim znanjem, ki ga je pridobil skozi leta šolanja in podobno, naredil pač s tem. Odlično. Ker jaz sem bil zelo tako pač v osnovni pa srednji šoli sem bil zelo tako pač glasen, pač zelo sem pozornost dajal ven. In to mi zdaj zelo pomaga, da pač pristopim do človeka, daj povej mi to pa to. Ja, In s tem načinom pač si odpirate vrata ja, potem naprej. ker ni mi bilo tudi, vmes smo imeli ta šolska radio, sem bil pri samem začetku smo bili zraven, ker so dobili neka sredstva, šola pa radio študent nas je pač izobraževal in smo vsa ta znanja pridobili od njih, od špikarja do tehnika, do, ja, pa smo imeli, pa smo naprej vlekel zgodbo, smo imeli v Kamniku, sem hodil v šolo, pa smo imeli tam kulturni dom, pa je gospod Goran Završnik je bil tam vodja tega doma in smo se tudi naučili osnovno to zvočenje postaviti. Ja, pa smo imeli tudi zgodbarije, pa so nas te profesionalke Špela Frlic pa Ana Duša so nas naučili nastopati. Pač, sam tako, kot sem prej rekel, voljo in čas si mogel imeti za to, da si pridobil to znanje. Zato, ker ne zadnje čase, ampak tako gledam skozi svoje oči ta svet. Ja, treba pač nekaj zaslužiti sam. Vsak te vpraša, kaj bom jaz imel od tega. Kar pomeni pač, koliko bom dobil plačo. Mi smo tam ogromno nekih ur
pa takrat nisem razmišljal o tem, ampak izkušnja je bila dobra. Ja, Zdaj imam pač nek papir doma, ker lahko rečem, ne vem, grem na en vaški radio in tam pač, imate ja, potencialno zaposlitev. ja, veliko sem tudi delal v prostovoljskih urah, ker sem hotel to neko znanje pridobiti v organizacijah, ne vem. Družil sem se s starejšimi, da vidim ta vidik. Pol sem, ne vem, pol sem v trgovini Tri muhe delal, pol sem pač na igrajce z mano sem bil prostovoljec, pa pekel palačinke, pa smutije. Pač povezoval sem se z organizacijami. Ni mi bilo že prej napisati mail pa reči, klienti nekaj bi delal, zato mi je tudi danes ni problem bilo klienti. Hvala, da ste si vzeli čas, da V Novo mesto prideti, ja, zato ker ta izkušnja moja, jaz imam veliko izkušenj in veliko tega znanja, pač tudi vmes mi je prišla priložnost za surfanje na deski. Aha, mi gospa ne vem, kaj bo vedela. Ja, in sem rekel, pač bom probal priti do moje mere. Ne, pač, ja, zaradi mojih pač teh okvar ne morem stati na dini, ampak lahko pa klečim. Ja, lahko klečim, pač. Je to nevaren šport, ampak ja, je nevaren te tudi zarola, padeš. Ampak zanimivo mi je tudi to, kot otrok sem se pobal morja pa vode. Ja, zdaj pa pač me ven ne, ja. Dajte mi povedati, na začetku ste omenili, da ste imeli, ko ste se rodili, ko ste bili majhni operacije. Kako je bilo potem še čez življenje? Imate zdaj do te točke, ko ste zdaj, ste veliko v stiku z zdravniki, zdravstvenim sistemom dan danes? Ja, zdaj bi mogel imeti eno lepotno operacijo še, sam bi mogel zobe pač naštimati z aparatom, pa so pač to nekaj našuštrali. Pa zdaj hodim redno na dermatološko kliniko, ker sem imel mozole in so zdaj to zrihtali. Ampak brez te lepotne operacije tudi lahko živim. Ja, To je to. Kaj pa nasploh, rabite imeti kakšne redne kontrole? Pa... Ne. Nič? Ne, tudi zdravil nimam. Aha, nobenih? Ne. Nobenih ovir? Ne, pač redno terapijo edino rabim. Se pravi, tu govorimo o fizioterapiji? Fizioterapije, masaže, zato ker pač ni znanstveno dokazano, ampak iz primerov smo pač videli, ko so me zmerali s temi njihovimi pripomočki, da napreduje pač moja gibljivost. Zato ker mišice se strdijo in pač če nekaj časa ne upravljam te terapije in zato moram Koliko redno pa hodite? enkrat na teden. Enkrat na teden. Imam masažo, pa enkrat na teden imam fizioterapijo. Kaj pa nasploh, če pogledamo vašo izkušnjo z zdravstvenim sistemom? Ste se vedno počutili obravnavano, spoštljivo, pa z ustrezno pozornostjo? Kot majhen otrok ne, Aha. ker je bilo, pač takrat se še ne spomnim, po pripovedovanju mami je bilo veliko tega nekega nagajanja, zato ker v Sloveniji pač so bili nekateri zdravniki, pač so zavirali pot v tujino. Da pač konzili ni dovolj, da bi šli v tujino in pol na koncu so rekli, ja, lahko greste. Kaj pa nasploh z vsemi obravnavami, ki ste jih imeli? So bile vaše potrebe upoštevane? Se pravi, telesno so vas zdravniki primerno obravnavali, da so vas tudi duševno, socialno? Ja,
v enem zdravstvenem domu imam zelo dobre izkušnje, recimo za te operacijske stvari so me pa za te mazole so me pa malo zašuštali, kar pomeni, da bi imel lahko 5 prstov, pa po mazolih malo tle po rokah, brez gostine zaradi napačne diagnoze. Pa so pa potem skomunicirali, oni so to njihovo napako. Niso hoteli govoriti, šile, niso Priznati, ne. Tudi večkrat, tako, ko se s kom pogovarjam, zakaj pa niste šli, ne vem, v tožbo ali pa v te birokratske, sem rekel, zato ker preveč energije za to vzame, ja, raje se zdaj poslužujem bolj temu zbiranju papirja in zato, ker vem, da bom zaziher imel financiranje. Je samo od vas odvisno, ne? Ja. Vem, da bom, ne vem, naslednji mesec lahko hodil na fizioterapijo, če bom pač ta mesec neke aktivnosti imel. Ne razmišljam za en dan naprej, ampak razmišljam, kaj bo, ne vem, če smo zdaj februarja, kaj bo maja. Če bom imel ali ne bom imel. Torej, v stiku ste vi v bistvu zdaj trenutno največ s fizioterapevtom? Ja, pa pol hodim še k fiziatru, da mi da on nalog za javno fizioterapijo. Kakšne so pa vaše izkušnje z osebjem pri fiziatru, fizioterapiji nasploh? Odnos njihov? Fiziater odličen. Ja. Lahko pisali, kaj vam je to delalo? Ja, tako kot se midva pogovarjala, tudi ona prisluhne in pač pove, kakšne možnosti jaz imam na ta vidik, ki sem ga jaz povedal, kar pomeni, pove pač, ja, lahko dobite nalog. Ja. Realno potem pa Ja, potrudite. pa pač je naša realnost, kdaj bom bil na vrsti. To zdaj vedno jasno, podane, razumljive. Ne, skrivali so. Recimo primer, imam dodatek za nego in postrežbo. To je pač neka stvar za moje hendikep. To ne dobi vsak, pač to ne dobi zdrav, ampak invalidi moraš iti na komisijo in te pol pač ocenijo in dobiš na podlagi tega neka mesečna sredstva. In kaj je bilo vprašanje? Komunikacija kakšna, oziroma če so vam bila jasno podana navodila, če so nekaj so vam prikrivali, ste rekli? Ja, prikrivali so to, da pač eden od kolegov je povedal, da lahko to vložim in ja. Ni nekdo v zdravstvu, pač zelo me je motil, pač celo družino, da ni nekega taka A4 formata, ko se rodiš, da dobiš navodila, kot je že v nekaterih državah v tujini, mislim, da je na Nizozemskem naslednji dan v tem tednu, dobiš domov pošto in ti povejo, kaj, zakaj dobiš. Ja. Pa recimo, ne vem, koliko plenic ti pripada, ker si mehen kot invalid, pa take stvari. Pač moraš brskati po spletu, sicer zdaj v tej tehnologiji je malo lažje, ampak takrat ni bilo nekih računalnikov in te nove dostopnosti, ja, pač zdaj pa že ta internet toliko nasičen s temi informacijami. Da se jih da, ampak da se jih da dobiti. Oseba sama to Ja. poiskati, ne? Recimo imamo tudi skupino na Facebooku o Slovenci o Appertovem sindromu, pa sem v mednarodnem pač tej skupini tudi
berem, pa pišem svoje izkušnje, pa pravijo, da sem v redu, fant, da se trudim, ja. Iz tujine imate kakšne stike Ja, kako pa kaj oni v zdravstvenem sistemu, ki povejo, kako imajo oni izkušnje, kaj drugače? čisto odvisno. Izpostavili, kje recimo, da je bilo pozitivno? Trenutno ne vem, trenutno se ne spomnim, ampak ja. Odvisno. Odvisno od države do države, torej, Ja, kako pristopajo k temu. Ampak Nizozemsko, torej ste rekli, da pa imajo sploh ta del, da grejo nasprot z usmeritvami in potekom, kaj lahko vsaka oseba pa še sama naredi. Kaj pa nasploh o odločitvah o svojem zdravju? Se vam zdi, da ste vključeni v njih? Ja. To pa ste? Ja. Torej, kako poteka vaše zdravljenje, patenta? Ja, pomembno je, da sem jaz vključen, ne da je neka tretja oseba, da odloča. Kakšno psihološko podporo pa niste nikoli kaj porabili, da bi vam Ne rabim. niso tudi ponudili ali pa kaj? Ne rabim. Niso zaznali, da bi vi rabili, ne? Kaj bi pa se po vašem mnenju morali spremeniti v zdravstvenem sistemu, da bi se vsi lahko počutili varno, spoštovano, slišano? Ja, to, kar že vsak mandat opozarjam, da ti, ko meni vzameš terapijo, narediš meni veliko škodo, kar pomeni, da pač ne sam jaz, govorim tako na splošno, da smo ljudje privezani pač na stol, voziček, ampak če bi pa terapije bile tako pač tedenske, če bi bilo to urejeno, bi bili bolj efektivni, kar pomeni, da bi več lahko izkoristil človeka. Ja. In bolj pomagalo, ne? In bolj pomagalo, in če pač ta krog skleneva, vidva, da če imam jaz terapijo, lahko jaz, ne vem, ali pa bom dal primer, nekdo, ki je zdaj na vozičku, pa če dobi terapijo, lahko, ne vem, hodi, ne vem, 2, 3, 4 korake. Če pa nima terapije, je pa pač ukleščen. Težava je v tem, da nimamo posluha in pač mi kot z redkimi bolezni smo v manjšini, tudi nimamo predstavnika v teh vladnih in teh inštitucijah, da bi pač dvignili roko pa se zavzeli za to, ker pač se trudimo kot skupina, ampak nismo slišani. Zdaj so nam pač tudi odrezali finance za 14-dnevno rehabilitacijo na 2 leti. Ja. Še to? Ja. In posluha ni. Se pravi, ne kar se tiče direkt zdravstvenim osebam, ampak na višjih inštancah. Na višjih inštancijah pač ni posluha, kako bi lahko to rešili. Sistemsko. Ja. Okay. Saj ni pač, konkreten primer, če jaz pač dobim, ne vem, terapijo, lahko recimo nekaj naredim in sem učinkovit, kar pomeni, da lahko hodim v službo, in pol ta služba pač nima toliko stroška z mano, kot, ne vem, bolniška in te stvari, in pol gre ta denar, gre nazaj za terapije. To je čisto pač enostavno. Ampak, ker jaz sem predlagal že, da bi recimo dal, ne vem, pike, koliko si ti učinkovit,
da lahko prideš do nekega cilja in na podlagi tega bomo mi ti priznali to kot terapijo. Pač hočem reči, če so te invalidi, so upokojenci, ker jaz sem 4 ure v pokoju, bodimo učinkoviti za javno dobro, kar pomeni pač za neko vas, da nekaj narediš, da bo sosedska videla in da bo v redu. In na podlagi tega potem dobiš terapijo. Ne, da pač ti si plačan, ne vem, dobiš penzijo in da oni tebi direkt ne plačajo, ampak da gre. Sej v Sloveniji je ta en sklad obstaja za podjetja, ki presežejo ta, kako se reče že, presežejo kvoto za invalide, ampak oni ne zaposlujejo invalide, ampak ker dajo denar v nek sklad. Samo pa ne vem, kaj se s tem denarjem zgodi. Še za konec, če se še nekaj vrneva tle zdravstvenemu osebju, če bi en stavek ali pa eno misel lahko namenili, da bi bilo večje razumevanje in empatija, kaj bi jim sporočili? Da naj grejo iz pisarn, iz birokracije ven, pogledati na realno situacijo. Kar pomeni, da ne grejo v realne te segmente pogledati, kaj rabimo, koliko in na kakšen način. Super. Hvala. Prosim. Mislim, da smo dobili izjemno veliko informacij in da bo lahko to, kar ste podali vi danes, podelili z nami, koristilo bodočim zdravstvenim delavcem. Da upajmo, da se bo vaš glas lahko razširil, da bi slišali.